Če bom umrl, pridite prižgat svečo. US Open je v polnem teku. V soboto se začenja svetovno prvenstvo v košarki. Nogometne lige so se prav tako že začele. Skratka, dela je, kolikor češ, spremljati je treba fulejnih tekem in tudi zaradi tega je brez plačnih napovedi v zadnjem času manj. Če pa si zelo želiš moje napovedi, si pa itak kupil že moj paket v akciji in za danes so vse napovedi že objavljene. Ker je stav res zelo velik in ker se objavljajo čez cel dan, in če imaš ti paket in imaš Androida, te lepo prosim, da si vklopiš obvestila, zato da nobene stave več ne boš zamudil. To narediš tako, da na spletni strani klikneš profil in potem vklopi obvestila. Za vsak paket moraš posebej vklopiti, se pravi za nogometne in košarkarske napovedi vklopi obvestila za Bet Moneymaker paket in za tenis paket vklopi, logično, tenis paket. Da pa ni brez plačnih napovedi z moje strani, pa ni čist res. Jaz tu tekmujem v stavnem tekmovanju, ki trenutno poteka in skoraj vsak dan objavim kakšno zelo dobro stavo. Trenutno imam zelo neugodnega nasprotnika, enega štajerca, ki mi je vrgu rokavico in treba ga bo premagati. Če pa me bo zmagal, pa svaka čast. V glavnem, danes delim z vami to stavo, s katero tudi tekmujem v tekmovanju. To je v bistvu stava sestavljena iz dveh parov. In na obeh parih sem igral enega igralca, ki je, mislim, dva igralca, ki sta za moje pojme neka Dark Horserja letošnjega US Opena in bi znala prijeti dost daleč. To sta Karim Augusta in Šapovalov. Da bo šel Karim Augusta čez Berankisa, sem prepričan, ker mu zelo ustreza matchup, res je vroč in dober in igra. Tako da mogu bi ga premagati z več kot enim setom razlike. Po drugi strani pa smo igrali tudi na Šapovalova, ki je v tem trenutku končno le ujel formo in nasproti mu stoji Laksonen, ki nas je v bistvu, po domače rečeno, zajebil prejšnjo tekmo proti Čečinatu. Kako je on to zmagal po treh tiebreakih, men ni bilo jasen, ampak je zmagal. Nič za to, danes bo dobil po kepi. In po mojem mnenju se splača odigrati stavo na Šapovalova, točno z rezultatom 3-0. Neugodne so to stave, kadar nimaš manevrskega prostora v stavi, ampak jaz res mislim, da bo Šapovalov po metu z Laksonenem. Edino tisto, kar ima Laksonen, je super servis, ki pa ga bo Šapovalov vsaj enkrat v setu ogrozil in takrat mislim, da bo prišla na plano njegova kvaliteta, izkušnje in tako naprej. Skratka, to je za moje pojme zelo dobra stava, ti pa jo plači čim prej, ker se tekme zelo malo začnejo. Ajde, čau!